Nogometaši Maribora so v prvem krogu prve slovenske nogometne lige premagali Triglav Gorenjsko s 5-0. Junak tekme je bil Vito Plut, ki je dosegel kar 3 gole. Štajercem pa je pomagalo tudi dejstvo, da so nasprotniki skoraj vso tekmo igrali z igralcem manj. Tako mi kot navijači smo lahko danes zadovoljni, tekma je bila dobra, z velikim številom zadetkov, tako da na tem lahko gradimo. Zadovoljen sem, da so novinci prinesli kvaliteto, da lahko na njih računamo, da je kader zdaj res širok. In poleg težav, ki nastopajo skozi prvenstvo, katero je relativno dolgo, imaš potem jasno več prostora. In enostavno ta predstava danes je bila zelo dobra. To se je čutilo. Čutili so tudi navijači in fanti so bili nagrajeni z aplavzom za to. Kako bi komentirali današnjo igro Iličića? Popolnoma jasno je, da po tako malem številu treningov, katero je on v letošnji sezoni, da mu še nekaj manjka, vendar je fant izredno tehnično sposoben, čuti igro, zna igrati nogomet, tako da je že danes pokazal kar nekajkrat, da na njega mora in kamare bodo resno računati. So kakšne dileme glede četrtkove postavitve? Dileme ostajajo zmeraj. Tako je recimo danes, samo da vam ponazorim, danes je bil planiran Timotej Dodlek, da bi igral od samega začetka, da bi igral 90 minut, kar je za njuno potrebno, pa je zbolel. Tako da zmeraj se kaj zgodi. Dobro je, da imamo na razpolago igralce, kateri mi dajo signal, da so pripravljeni za igro. Mi smo hoteli prikazati eno borbeno, kvalitetno igro, pač že v 5 minuti smo imeli igralca manj, iz tega tudi je gol padel in mogli smo že spremeniti igro. Maribor je Maribor, kvalitetni igralci. Mi pa, moram reči, da sem razočaran. Res sem razočaran, zato sem hotel pokazati, ne glede, če smo novinci, da smo bolj sposobni odigrati tekmo, ko smo pa štartali s porazom, ki se bomo mogli nekaj naučiti od tega poraza. Čeprav smo neizkušena ekipa, nekateri fanti, ki so videli Ljudski vrt, mogoče prvič so stopali gor, to vse zastopam, ampak prva liga je prva liga. Že v 7. minuti srečanja je rdeči karton prejel Najdenov. V kolikšni meri se je poznala izključitev igralca pri Kranjčanih? V veliki meri, ampak tudi če bi bili mi kompletni, bi težko operirali Mariboru, ki je izredno močna ekipa. In mislim, da so danes zasluženo zmagali. Sigurno tako visokega poraza nismo pričakovali. Prišli smo se boriti in osvojiti kakšno točko, ampak na koncu nam to ni uspelo. In s kakšnimi občutki je današnji junak tekme zapustil igrišče? Vsak napadalec je vesel, če zadane 3 zadetke, vendar še bolj sem vesel za celotno ekipo, da smo premagali Triglo. Na začetku smo se zmenili pač v slačilnici, da bomo šli skoncentrirano v to tekmo, da hočemo čim prej zadeti. To nam je uspelo že v 5. minuti in tudi tisti rdeči karton nam je potem malo olajša delo. Oddelali smo dobre priprave proti močnim nasprotnikom, tako da sedaj so naše misli vse usmerjene na nadaljno tekmo, to je videoton in da premagamo tole ekipo. Plut pa je trenutno tudi na prvem mestu lestvice strelcev. Ja, dobro, to je pač prva tekma, bomo videli, kako se bo razvijalo.